Atveño kod jesteño no yo inteño a yo atveño dam yo rosen is right back and it's right we fight we break up we kiss we make up yo Ja, nač po petih letih in pol sem se vrnil iz Avstralije, spet nazaj domov v Tolmin, v Slovenijo. Zaenkrat je ta zgodba zaključena, bilo je odlično, neka nova izkušnja, dobra izkušnja in pač gledamo naprej k novim izzivom doma v Tolminu. Za nogomet me je navdušil tata, vsi smo bili nekako skozi celo življenje upleteni v nogomet, tata, brat, mama nas je vedno podpirala. Kakor sem že omenil, smo se z prijatelji igrali cele dneve na ulici. Tam smo se tudi največ v bistvu naučili nogometa. Ni bil vedno nogomet, igrali smo tudi različne športe, kakor je hokej, košarka, lovili se po ulicah, kavbojce, indijance in razne gradili bunkerje v gozdovih, predvsem na gradu. Če se s prijatelji nismo mogli zbrati, sem vzel žogo, kjer sem preživel ves dan pred blokom in nabijal v steno. Sem pa tja je kakšna tudi zalutala in počla kakšna šipa. Na udaru je bila predvsem šipa Zvoneta Peršiča, ki mi je sosed. Zvoneta pač v Tolminu vsi poznamo, je nekdani igralec in tudi trener NK Tolmina. In hvala Bogu nekako razume nogometno igro in mlade otroke, tako da ni bilo večjega problema. Tata je pač mogel parkrat ponovo šipo in problem je bil rešen. Prvič sem začel trenirati pri Bobanu Veličković, ki nas je vedno učil veliko dobrih stvari, predvsem tehnike nogometne. Nadaljeval sem pri trenerju Davidu Kanalcu, ki nam je vedno pokazal, kako se boriti za dres NK Tolmina. Že kmalu me je vodila pot v Novo Gorico. Pri 12-13 letih sem že odšel v Gorico, igrati za nogometno šolo Gorica. In tam sem preživel tudi kadetsko in mladinsko šolo, ker smo osvojili jo naslova tako kadetski kot mladinski prvi ligi. Zamenjal sem veliko dobrih trenerjev v Gorici, ki so mi pomagali pač priti na mojo profesionalno pot v nogometu. Zame je bil velik izziv iti v Gorico, saj takrat veljala za najboljšo nogometno šolo v Sloveniji, ki je dala tudi veliko slovenskih reprezentantov. Tudi sam sem igral skupaj z Timom Matavžem, Etienom Velikonjo, Miho Mevlja, takrat so bili starejša generacija, še Zarifovič, Bjersa, Cvijanović in ostali. Tudi par Tolmincu, takrat je veljal za zelo talentiranega igralca, tudi Sanel, ki je z Tolmina, pa Rakušček, ki je bil v tisti generaciji, ki danes igrava ponovno skupaj za Tolmin. Tudi sam sem bil poklican v slovensko reprezentanco. Za reprezentanco sem nastopil od 16. do 19. leta, ker sem zbral 14 nastopov in en zadetek. Igrali smo proti različnim reprezentancam, predvsem proti Hrvaški, velikokrat Nizozemski, Danski, Italiji, Češki in tudi Belorusi. Pri U17 ali U18 smo odšli tudi na kvalifikacije za evropsko prvenstvo v Belorusijo, kjer nam je zmanjkala točka do uvrstitve naprej. Takrat je za reprezentanco Hrvaške igral tudi Ivan Perišić, ki je danes eden izmed boljših igralcev na celem svetu. Prvo profesionalno pogodbo sem podpisal z 19 leti v Lendavski Nafti, ki je bila takrat prvoligaš in dokaj stabilen in močen klub.
Tudi mi smo tisto sezono za las grešili Evropo. Do zadnjega kola smo se borili za tretje mesto. Nažalost smo na koncu končali četrti. Tam sem preživel eno super leto, prvo leto profesionalnega nogometa. Po Nafti me je pot vodila v Ajdovsko Primorje, ki je bil takrat stabilen prvoligaš in eden izmed treh primorskih prvoligašov ob Gorici in Kopru. Iz Ajdovščine me je pot prvič vodila tudi v tujino. Podpisal sem za tretje ligaša Racing de Ferrol, kjer se je zgodba zame dokaj hitro zaključila. Podpisal sem že kmalu za Santiago de Compostela, zelo ambiciozen četrtoligaš. Premamila me je predvsem njihova vizija za naprej in takrat smo tudi hitro že tisto sezono osvojili prvenstvo in se uvrstili v tretjo ligo. Osvojili smo tudi španski pokal, ki pač pokal regije. In tudi naslednjo sezono smo se uvrstili v play-off za drugo ligo. Tisto sezono sem bil tudi izbran za najigralca sezone strani navijačev. Na splošno mi je pač Španija bila zares neka odlična avantura. Življenje tam je odlično, kultura, hrana in nasploh vse bi lahko z lahkoto rekel, da dve leti v Španiji sta mi bile dve najlepši leti v mojem življenju. Po Španiji sem nov izziv našel v Bolgariji, kjer sem podpisal za drugo ligaša iz Šumna in kjer sem preživel pol sezone. Po polletni avanturi v Bolgariji sem odšel v Celje, ki je ob Mariboru še edini prvoligaš, ki ni izpadel v drugo ali nižjo ligo. V Celju smo bili super klapa, kjer sem tudi spoznal veliko novih prijateljev. Predvsem bi omenil Bajdeta, Vrhovca, ki nastopata v Mariboru. Žitko, ki je trenutno na Poljskem in tudi dva reprezentanta Zajca in Verbiča. Še danes smo v stikih in smo zares ostali nekako povezani. Po Celju sem se vrnil v domači Tolmin, ki je takrat nastopal v drugi ligi. Nažalost me je poškodba hrbta oddaljila za več mesecev, tako da sem odigral samo tri tekme. Iz Tolmina me je pot vodila v Avstralijo, natančneje v Melbourne. Takrat sem se zopet odločil za tujino. Sigurno mi je bilo lažje, ker je bil brat Saša takrat že v Avstraliji. Takrat sem podpisal za drugo ligaša Heidelberg United, kjer smo imeli odlično sezono. Končali smo tretji in izgubili v finalu regijskega pokala. Uvrstili smo se tudi v četrtfinale avstralskega pokala, kjer smo nažalost izgubili z Melbourne City, za katerega je takrat nastopal tudi nekdani reprezentant Koren. Takrat smo imeli super ekipo, še posebej bi izpostavil nekdanjega grškega reprezentanta, ki ima čez 100 nastopov za reprezentanco, to je Kosta Katsurani. Nastopal je tudi za Benfico in bil kapetan grške reprezentance. Medusi, the tall attacking mid, plays it to the right wing. There's Coleman here, one-on-one with Westmore. He can't dive in, Coleman. Oh, my goodness gracious. That's a ripping goal by Nash Coleman. Nash Coleman is going bang. You can see why he can put him in the top corner, why he's played in all around Europe. And with his left foot, puts a top corner and Oliveira had... Za naslednje dve sezoni sem podpisal za Moreland Zebras, ki so po avstralsko sister club z torinskim Juventusom, kar pomeni, da so v nekakšnem sodelovanju z njimi. Juventus je bil takrat tudi na pripravah v Melbourneu in igralci Juventusa so imeli čast in privilegij, da so me lahko spoznali. Po izteku pogodbe sem nekako zaplul v trenerske vode,
ker sem prevzel rezervno ekipo South Melbourne, ki velja za enega največjih klubov v Avstraliji, po zgodovini in tudi po naslovih. Gre za fante stare med 18 in 20 letom. Tekmovanje poteka malce drugače kot v Evropi. V koledarskem letu od februarja do oktobra. Kajti vemo, da v Avstraliji je v bistvu poletje čez december, januar in poletje je enostavno prevroče za igrat. V teh dveh sezonah smo bili uspešni. Prvo sezono smo končali na drugem mestu, drugo sezono smo osvojili naslov prvaka. In to mi je nekako pomagalo videti tudi nogomet z neke druge plati kot trener, ne samo kot igralec. In zagotovo sem si nabral veliko novih izkušenj. Po koncu lanske sezone sem nekako prišel do odločitve, da mi je dovolj tujine in pohajanja s kovčki, kajti odšel sem, od doma sem odšel že, ko sem bil star 13 let, tako da v bistvu nekako po 18 letih sem se odločil vrniti nazaj v Slovenijo, domov v Tolmin. In zdaj sem nazaj, kjer bom trener mladinske ekipe. In po dolgih 2 letih bom ponovno obul kopačke in pomagal članski ekipi za naskok na vrh tretje lige. V borbi za vrh pa bomo rabili tudi vašo pomoč, tako da tminke in tminci pridite nas podpreti na Brajdo.